Lep pozdrav, dragi gledalci in gledalke. Gotovo veste, da je sveti Anton priprošnik za izgubljene stvari. Sam sem že večkrat prosil, da bi našel izgubljene ključe ali potni list. Kakšno veselje ter olajšanje sem občutil, ko sem našel to, kar sem iskal. Če pa je veselje nad ključi tako veliko, kako veliko mora biti šele veselje nad najdenim izgubljenim otrokom? O prav takšnem veselju nam Jezus spregovori v današnjem evangeliju s kar tremi različnimi primerjavami. Najprej s priliko v izgubljeni ovci, zaradi katere pastir tvega veliko nevarnost, saj zapusti 99 ovac, da bi našel tisto eno. Ko jo najde, je njegovo veselje nepopisno. Pa tudi prilika v ženi, ki izgubi drahmo, dragoceni kovanec, in prišče prav vso hišo. Ko jo najde, je tako zelo vesela, da želi to svojo radost deliti z vsemi sosedi. Tema dvema prilikama pa sledi tista, ki jo gotovo najbolj poznamo, in sicer prilika o izgubljenem sinu. Ta otrok je zapravil vso dediščino, potem zavozil svoje življenje in se v velikem obupu vrnil domov. Očetova prva misel ob vrnitvi ni bila, da bo sinu povedal, kar mu gre, temveč ga je objel in mu vrnil njegovo dostojanstvo. Nato pa priredil veliko gostijo, da bi lahko z vsemi delil svoje neizmerno veselje. Skupna misel vseh treh prilik je enaka – izgubljen, najden in veselje. Vedno to troje in to trikrat zapored. Biti izgubljen, biti najden in veselje nad tem. Vendar Gospod nima v mislih le kovanca ali ovce ali izgubljenih ključev. Skozi vse te primerjave je želel pokazati na veselje nad grešnikom, ki se spreobrne. Jezusu so namreč učitali, da je z grešniki. S takšnimi ljudmi, s katerimi nihče ne želi imeti opravka. On pa je želel sedeti ravno med njimi in izkoristiti čas za to, da je vsaj kakšnemu pomaga najti pot ven iz greha. Želel si je umazati roke, da bi iz blata potegnil tiste, kateri sami ne morejo več plezati. Pa ne pozabimo, da je v evangeliju pred dvema tednoma ravno tako na poti k spreobrnjenju vabil vplivneže in veljake tistega časa. Prav za vsakega izmed Božjih otrok želi, da bi hodil na poti proti svetosti. Ker pa ve, da se na tej poti lahko pošteno izgubimo, bo naredil vse, da nas najde, prime za roko in pripelje nazaj. Ne moremo si predstavljati veselja nebeškega očeta, ko vidi, da smo zopet našli pravo pot v življenju. Veselju enega pa kmalu po stari slovenski in tudi človeški navadi sledi fovšija drugega. Takoj se poraja vprašanje, zakaj veseli nad njim, saj je vendar slab človek. Pred očmi imamo vse hudo, kar ga je ta grešnik storil, vse bolečine, ki nam jih je prizadejal. Težko opazimo napredek, ki ga je naredil in njegovo odločitev, da bi sedaj rad bolje živel. Vendar nas Jezus opozarja tudi na to situacijo, ko pravi, otrok, ti si vedno pri meni in vse, kar je moje, je tvoje. Vzradostiti in poveseliti pa se je bilo treba, ker je bil ta, tvoj brat, mrtev in je oživel, ker je bil izgubljen in je najden. Nikar ne razumimo narobe. Pastir ni vesel le zaradi tiste ene svoje izgubljene ovce, temveč zato, ker je v čredi zopet vseh 100 ovac. Tudi Božje veselje ni le zaradi enega spreobrnjenega grešnika, temveč ker je vsa skupnost njegovih otrok zdaj bolj popolna. Dragi gledalci, nobena situacija ni povsem izgubljena. Če so vrata zaprta, bo Bog poskrbel, da odpre okno. Vedno obstaja pot, da se odpovemo grehu in se vrnemo k dobremu, svetemu življenju. Vendar se je zato potrebno tudi soočiti s svojimi napakami. Prav zato nam je vedno na voljo zakrament svete spovedi, pri kateri sami povemo svoje grehe. Pri tem sploh ne gre za to, da bi duhovnik pasil svojo radovednost, saj podobne grehe slišal že neštetokrat. Tudi Bog je že navajen vsega hudega. Iskrena spoved pa pomaga nam, da vidimo, kje smo zgrešili in kaj lahko poboljšamo. Ko se iz srca pokesamo svojih grehov, se bomo znašli v objemu očeta,
ki čuti nepopisno veliko veselje nad tem, da je njegov otrok zopet najden. Spoštovane gledalke in gledalci, želim vam, da tudi vi občutite to iskreno veselje. Naj bo blagoslovljen teden, ki je pred nami.